Lepo pozdravljeni, z vami sem Marjetka Novak in velikokrat mi ljudje postavijo vprašanje, kakšna je razlika med devami in angeli. Zato bi vam danes to želela seveda razložiti. Morate se zavedati, da tako kot imamo mi svojega angela varuha, tako imamo tudi angela varuha svojega doma, imamo angela varuha svojega poslovnega prostora, in pa tudi devo poslovnega prostora, devo našega doma. In razlika med devo in angeli je ta, razlika med devami in angeli je ta, da angeli nimajo čustev in deve imajo čustva. Velikokrat ljudje rečejo, ja, angelom se je treba zahvaljevati. Jaz ne govorim, da se angelom ne zahvaljujemo, ampak želim sam poudariti, da se zavedate, da se angelom ne zahvaljujemo zato, ker bi angeli to želeli, ampak da se jim zahvaljujemo zaradi tega, ker smo mi bitja, ki imamo čustva in vsakič, ko nekomu rečemo hvala, navežemo boljšo komunikacijo in boljši stik. Se pravi, angeli ne potrebujejo naše zahvale, se jim pa zahvaljujemo zaradi nas. Dočim pri devah je povsem druga pesem. Deve so energijska bitja, ki so tako kot blueprint za eno formo. Torej, imamo devo enega prostora, devo celega stanovanja, devo celega bloka, če ste v bloku, devo cele Ljubljane, če živite v Ljubljani, a ne, devo cele Slovenije. Recimo, samo čez mejo stopte, ne glede na to, tudi če ne bo pokrajina veliko drugačna, a ne, boste že lahko začutili povsem drugo energijo. Zakaj? Zato, ker ima vsaka država tudi svojo devo. In deve so tiste, ki imajo čustva. Zaradi tega z devami komuniciramo na drugačen način kot z angeli. Ne. Se pravi, deve imajo čustva in zato moramo devam vedno tudi kaj darovati, ne sem, da jih nekaj prosimo. Če bomo deve konstantno samo nekaj prosili, bojo prej ali slej začele črpati našo energijo. A ne? Zaradi tega je pomembno, da jim tudi vedno nekaj darujemo. Naprimer, lahko jim darujete angelske esence, jaz recimo vsakič, ko energijsko čistem prostor, rečem deva tega prostora, darujem ti to esenco, se pravi esenca angel in deve za energijsko čiščenje prostora in prosim devo prostora, da to esenco raznese čez cel prostor in da jo uporabi za energijsko čiščenje prostora. Ampak, kot ste videli, v tej prošnji je že to bila, se pravi, daritev in neka zahteva, neka prošnja. Ne. Fajn je pa, da devi prostora kdaj tudi sam nekaj darujemo, brez da karkoli prosimo za nazaj. Zato je dobro, da imate v svojem domu en delček, kjer imate recimo oltarček, kjer postavite, ne vem, angelski kipec, karkoli vam nekaj simbolizira, vašo duhovno pot ali pa kaj drugega, če pač vam niso blizu angeli in pa mogoče kakšno cvetje, svečko, kadilo, skratka in recimo požgete svečko in rečete deva tega prostora, darujem ti ta plamen ali pa pošpricate z eteričnim oljem, z esenco in rečete deva prostora, darujem ti to in takrat nič ne prosimo za nazaj, ne? Da mora ona, a ne? In na ta način jo njo nahranimo in potem nam ona to zelo, zelo vrača. Tako da jaz vam priporočam, da to preizkuste, to je zelo, zelo kratko, zelo enostavno, par stavkov iz srca vsak dan poveste in boste videli, da se bo energija v vašem prostoru garantirano spremenila. Tok za danes, se vidimo in slišimo v naslednjem videu. Čau, čiii!